Izid upravnega spora še ni znan, pravi direktor knjižnice Borut Novak, sta ga pa sprožili tudi občina Rogaška Slatina in Maribor. Zahtevku slednje naj bi bilo ugodeno, dodaja. Po tej analogiji sodeč bi moglo biti potem verjetno ugodeno vsem zahtevkom. Vendarle pa, dokler ne dobimo uradnih odgovorov, ne moremo te zadeve komentirati. Občina je prijavila naložbo vredno 2,4 milijona evrov, od tega naj bi pridobili 700 tisoč nepovratnih sredstev, za katere se zdaj borijo. Hkrati bodo morali v knjižnici poskrbeti za vdrt del stropa, za katerega še nimajo uradne ocene škode. Smo trenutno v fazi, ko smo knjižnico zavarovali, tako da smo celoten strop podprli, da ne more ogrožati zaposlenih niti obiskovalcev oziroma uporabnikov, niti neknjižnega materiala in sedaj izvajamo tesno sanacijo enega kraka stropa. Zavarovalnica je njihovo zahtevo zavrnila, zato se bodo pritožili. Občina pa je nosilec sanacije in zagotavlja, da bo to tudi krila, poudarja Novak.